kolegice in kolegi. Lepo vas pozdravljam na letošnjem kongresnem srečanju, tokrat na Filozofski fakulteti kot gostiteljici. In najprej se seveda zahvaljujem za ta uvodni glasbeni vložek Marjetki Lauri, študentki glasbene akademije. Začeli smo v Ljubljani, začeli smo v Molu, zaključila bo bolj v romanskih, latinskih, južno-latinskih ritmih, tako da nam bo dala malo dinamike za naprej, za nadaljevanje. Če dovolite mi najprej, da pozdravim povabljene, torej udeležence, torej najprej prodekana Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, profesorja dr. Martina Germa, potem prodekana Filozofske fakultete Univerze v Mariboru, profesorja dr. Marka Jesenška, kolegico iz slavističnega oddelka, profesor dr. Đurđo Stasoglavec, ki je obenem tudi predsednica Društva slovenskih književnih prevajalcev in v ravno soorganizaciji z Društvom slovenskih književnih prevajalcev tudi letos soorganiziramo tako rekoč ta enodnevni, bi rekla, pretežno prevajalski dan, slovenistični prevajalski dan. Kot veste, popoldne sledijo tudi delavnice. Ker bomo tekom tega dne veliko govorili o vlogi slovenščine in tudi o odnosu do lastnega jezika, bi jaz sem končala tukaj, ampak bi raje predala, če dovolite, nekaj uvodnih besed vabljenim gostom. Najprej prosim profesor dr. Martina Germa, prodekana Filozofske fakultete, ki je gostiteljica, da pove nekaj svojih uvodnih misli. Hvala za besedo. Najprej mi dovolite, da vam izrečem dobrodošljico v imenu dekanja Filozofske fakultete in profesorice dr. Branke Kalenič Ramšak, ki žal ne more biti z nami, in seveda tudi v svojem imenu. Takoj zatem bi se rad zahvalil vsem, ki so sodelovali pri pripravi letošnjega kongresa, še zlasti seveda predsednici, kolegici, profesorici Andreji Žele. Velik truda je potrebnega, da se tak dogodek pripravi, to vsi, ki ste gledali počeli, da ste. Moj pozdravni nagovor ne bo dolg zaradi tega, ker nas je govorcev več. Rad bi se kot zunanji opazovalec v resnici dotaknil dveh tem. Prva je tema današnjega letošnjega kongresa, to je slovenščina v prevodih. Nekaj, kar seveda je izrazito aktualno, nekaj, kar opažamo seveda velikokrat tudi kot problem, zaradi tega, ker je jasno, da imamo tukaj strahotno velik diapazon v smislu kvalitete prevodov. Imamo odlične prevajalce, imamo prevajalce in prevode, za katere lahko rečemo, da gre seveda za praktično umetniško delo, ne samo za strokovno. In imamo seveda prevajalce, ki to delo žal opravljajo kot samo največkrat slabo plačano delo. In tudi iz tega seveda izhaja potem to, da kvaliteta prevoda trpi. Dva temeljna problema, ki jih vidim pri resničnem, tistem splošnem vprašanju kvalitete prevoda, pa mislim, da vsi zelo dobro poznamo. Eno je pomanjkanje splošne izobrazbe, pomanjkanje kulture, poznavanja kulture okolja, v katerem je delo, ki ga prevajamo, nastalo. Drugi problem je jezik. Pri jeziku pa se vedno znova pokaže, da je manjši problem poznavanje jezika, iz katerega prevajamo, kot poznavanje materinskega. Ravno odpornost na nek način, preslaba okretnost, prezmalo poznavanje materinščine
rezultira v tem, da prevodi niso zmeraj tako odlični, kot bi lahko bili. Tukaj seveda je naša skupna naloga, da delamo na tem, o tem ste sami tudi seveda veliko govorili v prispevkih, pa potem v diskusiji, tako da se mi zdi, da je treba na tem področju biti predvsem pošten, odkrit si nalit čistega vina, pogledati stanje takšno, kot je in razmišljati o tem, kje lahko naredimo konkretne stvari, da se stanje izboljša. Pri tem je ena od konkretnih stvari, seveda odkritost, poštenost in pogum tudi v tem, da znamo biti kritični do sebe in ne samo v smislu nekega stanovskega združenja slovenistov, prevajalcev, ampak to velja čisto za vse, ki pošteni in kritični tudi do svojih kolegov v tem smislu, da znamo upozoriti na napake, da znamo reči Bogu Bog in da znamo reči, ta prevod je slab, ne dosega teh standardov, upozarjamo na te in te napake, zaradi tega, ker močanje seveda nikoli ni dobro. Zaradi tega, ker daje vtis, da je nekako vse sprejemljivo, da je možno sprejemati slabe prevode in da s tem nekako, kar lahko živimo, kar je nedopustno. In v smislu odkritosti, direktnosti si upam nagovoriti Đurđa v tem pogledu, ker jo poznam osebno zelo dobro, vem, da je odločna, da je prav takšna v bistvu oseba, ki jo potrebujemo na tem mestu predsednice, ki zna to narediti in ki zna to energijo seveda širiti okrog sebe. Zato verjamem, ne samo, da bo današnji posvet zelo ploden, ampak da bo tudi dolgoročno rezultat. Druga tema, ki ni neposredno povezana z vsebino konference, je pa pereča zaradi trenutka, v katerem živimo, zaradi predvsem letošnjega leta, ki je bilo na tem področju zelo budno in aktualno, je pa seveda vprašanje slovenščine v visokem šolstvu, njene rabe in izvajanje. Tukaj, kot veste, je bilo veliko stvari izrečenih, veliko zelo različnih pogledov, ne nazadnje izraženih, vse to je razumljivo in normalno in prav, ampak žal se je pa pokazalo tudi, da skozi te različnosti marsikdaj ne zmoremo pa stopiti skupaj takrat, ko je treba zagovarjati nekatera stališča, cilje in seveda tudi konkretna dejanja v odnosu do zakonodajalca, do države, do financiranja. Vsi se zavedamo temeljnega problema, ki je prisoten ne samo pri nas, v svetu preprosto, invazija angleščine v neangleško govorečih državah. In tukaj smo se pri nas seveda že nekajkrat opekli, zaradi tega je treba biti toliko bolj prezirljiv. Nihče, verjamem, ne zagovarja stališča, da se moramo zapreti v svojo malo vrtinico in da moramo tukaj se obnašati sovražno do internacionalizacije, do uporabe tujih jezikov. Ampak ta internacionalizacija mora biti seveda ustrezno implicirana, mora biti taka, da niti slučajno ne trpi materin jezik v visokem šolstvu, kar pa pomeni, a veste, v resnici modele, da ne bom na veliko filozofiral, ki jih poznajo razvite države. Se pravi, visokošolski jezik ostaja jezik države, medtem ko je tuji jezik, največkrat angleščina, seveda dodatno in ga država dodatno financira, to pomeni dodatna predavanja za skupine tujcev, če so dovolj velike. Nikako pa se ne sme dogajati, da bi slovenščina bila izrinjena za to. Tukaj ne bom prav veliko več govoril razen tega. Verjamem, da so to ravno tisti trenutki, kjer moramo veliko govoriti, se veliko pogovarjati in biti odprti. Da moramo biti pa sposobni tudi sprejemati različne stališča in na koncu izoblikovati neke konkretne, jasne strategije, ki nas bojo pripeljale do rešitev, do želenih ciljev. V tem smislu, mogoče spomnimo, stari klerki, kar so morali odločati o pomembnih državnih stvareh, so se priporočili vsem, naj bodo v najvišjem državstvu, ki je seveda bil modar in pravdaren.
so pa hkrati, a veste, se zmeraj postavili tudi pod zavetje Aten. Ne samo zato, ker je boginja modrosti in preudarnosti. Tudi zato, ker je ta boginja slovila po odločnosti, po pogumu. Njen stalni pridevek, Promahos, pomeni, ta, ki se bori v prvih vrstah. In mi se moramo boriti v prvih vrstah. Ni zmeraj dovolj, da najdemo konsens, to je veliko, ni zmeraj dovolj, da smo modri in da vemo, kaj nam je treba storiti, to je treba tudi udejanjiti. In tukaj je potrebno veliko poguma, da se to lahko zgodi. Pogum je zelo velika zaseda. In če mi še en čisto mehčkan ovinek dovolite, Slovenci imamo hkrati besedo, ki ni nič manjša, enako velika, pa po mojem celo še nekako polnejša, sočnejša. To je korajža. Korajža, ki ima pa, a veste, zraven vse, jaz jo zmeraj tako razumem, tu še ene druge konotacije, ene hudomušnosti, da znamo z humorjem, tudi z igrivostjo, z zakančkom navihanosti reševati težke stvari. Kada pomislim na korajžo, jaz osebno vedno bi kekca predvsem. Še kako je najbolj težko, kada mora delati res težke stvari, se navihano smeje pogledu. Slovencam nam korajže, take korajže, veliko primerkuje. Zato smo na nek način potem kar mečkano hendikepirani včasih, pa ne znamo mečkano humorja in igrivosti reševati. Jaz vam vsem želim, da bi lahko danes to srečanje potekalo v zraku čim večje korajže, tudi igrivosti in igrivosti. Hvala. Kolegu, kako dekanu, profesorju dr. Martinu Germu za res spodbudne besede, zlasti pri tej drugi točki, ki nam bo še v nadaljevanju tako prav prišla, tudi zdaj pa vabim k nagovoru prodekana Filozofske fakultete Univerze v Mariboru, našega stanovskega kolegu, dr. Marka Jesečka. Dear participants of our one-day congress, distinguished guests, I am very happy to welcome in this congress in faculty of philosophy. Oprostite za to provokacijo. Včeraj sem imel priložnost pozdravljati kolege na enem od mariborskih kongresov, kjer so se zbrali učitelji in tujih jezikov. In ko je dekan pred menoj pozdravljal prisotne, je začel v angleščini drugačni, boljši. On delam krivico, je dober govorec, tudi politik je zunaj delal, vendar. Ko je pozdravil vse prisotne, manj je bilo, kad je sedaj vas. Mislim, da so bili večinoma Slovenci, tujci so še stari od tako zgodnih ljudi. Je potem v drugem delu rekel, ampak prej je tu kolega Jesenšek, pa moramo paziti tudi na jezik. Je odnos visokega šolstva takih do slovenskega jezika. In potem je vendar bilo doseženo, da so kolegi tu in tam še kakšno besedo tudi med angleščino spregovorili v slovenskem jeziku. Jaz tudi v pozdravu, trmast sem, mogoče ne delam prav, vendar sem vse čas govoril v slovenščini, pripravljal, da sem pa imel za nekaj, kako se temu reče, drsnice, zdaj pa naše žene, da je prosojnice, da je besedila potem v angleškem jeziku tudi tekla, ko sem kolega nagovarjal. Ampak zakaj sem s tem začel? Plenarno predavanje, ki je sledilo, je meni mi je potrdilo, da imamo tisti, ki si prizadevamo za to, da Slovenec, Slovencu na Slovenski univerzi ne more predavati drugače kot v slovenskem jeziku. Mi je to potrdilo. Kolegica, ki dela, meni ne bom zdaj imena povedal, na eni večji firmi v tujini, v Španiji,
je bila vodja in o tem je govorila projekta, pravi manjšega projekta, 1,5 milijona evrov, to je majhen projekt tam, ne. Projekt je vodila leto, slabo leto in, in pravi, do zaključka projekta me je na hodnikih ves čas pozdravljal en gospod, samo good morning, to je bilo vse, kar je rekel. Pravi, jaz sem mislil, da je, da je hišnik. Potem se je pa na zaključku pokazalo, da je vodja ekipe, za katero je ona projekt delala, prihaja, prihajal je iz Nemčije, delal je v Španiji, angliško je znal, ne tako kot jaz pravim, po 2-3 tisoč besed, pa že naši profesori želijo predavati, ampak tu in tam kakšno besedo, praktično je ni znal. Špansko niti besede, in zdaj si zamislite, kako izgleda to sporazumevanje v globalnem angliškem jeziku. Kolegica je povedala, da prav tako, kot je, to je bil projekt, ki so ga Kitajci plačevali, da je bila živa groza. Pravi, jaz bi se lažje s temi ljudmi pogovarjala v slovenskem jeziku. Ona žal nemško ni znala, njen šef ni znal angliško, v Španiji, kjer so pa nastanjeni, pa seveda niso govorili nič drugega po špansko. Zdaj pa, da pridem k našemu problemu, letos je bilo vroče leto, na začetku nam je glede jezika zelo slabo kazalo, v medijih nismo bili prisotni in rektorska konferenca je imenovala eno skupino ljudi, ki bi naj izboljšala, tako nam je bilo rečeno, zakon, zdaj je veljavni zakon, kjer se v 8. členu govori tudi o jeziku. V prvem delu, v tej skupini, razen predsednice, sploh ni bilo jezikoslovcev, bili so geografi in tako naprej. Kasneje sem se skupini na prigovarjanje mojega rektorja pridružil, vendar vam po pravici povem, bil sem samo dvakrat na tej tako imenovani ekspertni skupini, tam, verjemite, se ni dalo narediti nič. Bilo je jasno, kaj rektorska konferenca želi. Torej, zakon, ki bo tak, da bo lahko slovenski profesor na slovenski univerzi slovenskemu študentu predaval, tam so se še skrivali za izrazom tuj jezik. Tuj jezik je, dajmo se na nič čistega vina, zgolj in samo angliško. In malce je prišlo pa tudi do enih vroče krvi v medijih, ker so novinarji, pa ne, oproščeno, tudi šlapasti, in so potem zapisali, eden je zapisal, zdaj se ga dobro pojavlja, Jesenček je iz protesta izstopil iz te skupine. Jaz vam zdaj, ko smo tukaj slovenisti, povem, nisem izstopil, ker me je konferenca imenovala in me samo ona lahko odpokliče, nisem se pa več udeleževal teh srečanj in sej. In na mizo smo dobili tako imenovani prvi člen, zmazek, ta, da se človek sramuje, da lahko, kot, da lahko nekdo v Sloveniji kaj takega spravi kot nov člen v jeziku. Samo za informacijo, ne vem, koliko natančno to spremljate, prej je bilo v zdaj veljavnem 8. členu pišem med drugim tudi, da ne bom vsega citiral. Torej, del predavanja je lahko v angliškem oziroma v tujem jeziku, če je celotno predavanje, celotni program izveden v slovenščini. Ni veliko spremen, če kdo ne bere natančno in potem, ko se v delu, na radiju, v večeru, v dnevniku dajemo kdo bo koga, se pozabi, da je treba pogledati, kaj v novem dokumentu piše. V novem dokumentu pa piše zelo podobno. Zato pravijo, kaj se pa usajate, ste z 19. stoletja, kje pa živite, internacionalizacija, globalizacija, kakovost šolstva. A veste, kako je spremenjeno? Samo stavek je obrnjen. Torej, zdaj pa piše tako, ne me čisto besedno za besedo držati, ampak v tem smislu obrnjen, prvi člen je zdaj obrnjen 8. Predavanja so lahko v tujem jeziku, če je del v slovenskem. In kdo se na to, jaz sem to razlagal celo predsedniku akademije, ki je bil presenečen, ko je te člene prebral, je rekel, vse pa ni tako hudih sprememb. Res jih ni, samo obrnjeno je, tisti del je šel in se je zamenil. In seveda, potem se je zgodba začela, bilo nas je nekaj, predsednica slavističnega društva je seveda
In tako je bila na okopih, poznate zgodbo, začeli smo zbirati podpise. Žalostno sem, da smo jih samo slabih 9000, tu se nam je ostavilo. Jaz sem bil prepričan, da bo bistveno več teh podpisov za slovenščino kot učni jezik, ampak slabih 9000 smo jih, 9000 jih je. Začeli smo se pojavljati v medijih, ampak veste, kako je to težko. Mediji nas niso sprejeli. Torej, tisti medijski zid je prebila kolegica Silvija Borovnik. Prijetar nas tako, kot smo vsi skupaj tukaj delali. Toliko časa je pritiskala na novinarje, da je nekdo v delu popust, na delu popustu in je v pismi neobravci, Silvija, gostujočem peresu, objavil prvo razmišljanje in potem je šlo. Veste, časopisi so trobila oblasti, upam po teh izkušnjah, ki imam zdaj povedati. In ta časopis je točno tako trobilo. Bilo je treba nekje prebiti, da je počlo in potem je šlo. In smo začeli se medijsko pojavljati, vedno več je bilo tega, pa vendar še premalo, da bi ustavili zgodbo rektorske konference, ki je, pa zdaj grado govorim, jaz sem član te konference kot preko Mariborske univerze, ampak enostavno ne morem sprejeti takega načina razmišljanja. In preko ministrice in preko vlade so ne glede na mnenje stroke, skrivajoč se za tako imenovano stroko rektori, namreč pravijo, se je pa strokovna komisija pripravila ta zakon. So to spravili na medresorsko usklajevanje. Tam ni bilo usklajeno, ena od pozicijskih strank se s tem ni strinjala, vendar nič ni pomagalo, ta min je imel naprej. Vlada je to potrdila in odšlo je naprej v parlament. Potem je tu stopil zelo pomembno vlogo odigral naš kolega Zoran Božič, ki je v državnem svetu. Organiziral je posvet v državnem svetu na to temo, vendar takrat je medijsko bilo to še premalo prepoznano. Tam smo sedeli več ali manj enako misleči, medtem res pa je, da sta bila dva rektorja, ljubljanski in koprski. Ministrica pa na začetku to, kar so ji napisali, je prebrala, potem je pa morala iti naprej. Rektorja oba sta sedela, nas sicer poslušala, vendar dogovora tam ni bilo, ko smo imeli medijsko še premalo glasni. Kasneje se nam je začelo, so se nam pridružili številni drugi iz filozofske fakultete, kolega Dejan Komil iz filozofije in na primerjalni tudi na filozofiji. To politika še pride. Tudi različni kroki so se nam pridružili, ne več slovenisti, in medijsko je postala to izredno občutljiva tema, naraščal je ta medijski pritisk in poslanske skupine so se bile pripravljene pogovarjati z nami. Bili smo v delegacijah takih in drugačnih na pogovorih in zdelo se je, če bi bilo glasovanje o tem amandmaju možno julija ali v začetku avgusta, smo mi imeli to mene 47-48 glasov. Bom pa zdaj, danes jih imamo več. Politika je že spet svoje odigrala, jaz tu nisem tako sredni, ne znam in ne razumem tega, če mi nekdo reče, dobro dan, verjamem, da je dan, ni nujno, da bo dobro, ampak vsaj dan je, imam pa v politiki pa ni čisto tako. In danes je žal tako, da tisti, ki so vljubili, da bodo amandma vložili, bodo zdaj ušli celotni zakon, to je te opozicije, to je zgleda igra znotraj politike, da boste videli, kako to grado deluje. Ena velika opozicijska stranka bo prav tako rušila cel zakon, ker je tako proti vsemu temu in ko to odštejete s kompletno pozicijo, ni več dovolj glasov, da bi spravili amandma skozi. In verjetno je to, ki je tako na dušni kavi ali po kakšni pisarni bilo fino dogovorjeno za to, da si pozicija, vlada, ministrstvo umije roke. Prav lepo kapilavstvo. In nam zdaj ostane, torej se bomo borili do konca, v sredo je predstavitev
v eni od komisij, ne vem natančno za katere več, prosim. Ja, v tej za kulturo in kultura, potem bo še za visoko šolstvo, vendar tako kot zdaj kaže, glasovi ponovno uhajajo in verjetno bomo morali tudi na to, kar sem že v državnem svetu napovedal, da bomo šli ali na referendum ali položili potem pritožbo na ustavno sodišče. In ko ste referendum, me skrbi. Tam je potrebno zbrati toliko in koliko podpisal. Ne več samo, da rečem jaz, ne, to podpišem potrebno, moramo dobiti vsakega posameznega sopodpisnika, da ga pripravimo, da gre na upravno enoto in to čisto formalno potrdi. Torej, ta kvazi demokracija zdaj bo to državo spravila dejansko na dno. Z jezikom zapravljamo še tiste zadnje vrednote, ki jih imamo. Vesel pa sem, da ne bo zgledalo zgodbo pesimistično, vesel pa sem, da so se nam pa zdaj v tem času prijavili tudi v javnosti, pomagajo in razmišljajo podobno ljudje, ki niso slovenisti, ki prihajajo iz različnih področij in se zavedajo, kaj pomeni izguba znanstvenega jezika za 2 milijona ljudi. To, česar se unije elita ne zaveda, tega, česar se unije elita ne zaveda in česar se ne zavedajo, tudi akademiki, ki takole pišni muhovsko upajo v delu, v tem trobilu objaviti zgodbo, ki ste jo gotovo brali. In pazite, to je človek, ki je bil, takrat, ko je bil še profesor Pokorišin živ, pa še kdo še nekateri med nami so, ki so takrat sodelovali pri jezikovnem sodišču, kolega Janez Dular je med nami, France Novak in tako naprej. Poglejte, bil je predsednik jezikovnega sodišča. Pa si vzemite v roke zmazek, ki mu ga je delo objavljeno. Slovenska akademija znanosti in umetnosti nas je podprla v drugem razredu, to je humanistiki. Podprli so nas umetniki. In neverjetno, ne boste verjeli, 100% so nas podprli, tako je kolega akademik povedal, v razredu za matematiko, ne znam povedati natančnega naslova, kako so naravoslovni del, ostreje kot mi, celo so rekli samo slovenščina. Potem je pa sprčal vam tale, ne boste vrejeli družboslovni razred. In akademija seveda s tem ni enotna, ne more biti enotnega mnenja. Je pa seveda to tudi politična igra zelo velika, tu si sindikat obeta ogromno, jaz se nočem v te politične stvari predkladati, Filozofske fakultete, predsednik sindikata, je eden izmed tistih, ki si prizadeva za to, da bi celoten zakon padel. No? Tudi z jezikom pravi nekaj, kot se dogaja. Brali ste v zadnjih tednih sociologi in tako naprej se pojavljajo. Torej, javno mnenje je zdaj na naši strani, ušli so pa skupčkani ponovno glasovi. Mi si bomo še prizadevali, da poslanskim skupinam to predstavljamo, vendar vas bom prosil, verjetno bo šlo tako daleč, da bo treba iti na referendum in bo tam po drugi poti. In tu bi prosil vse kolege, ki ste v svojih okoljih, da pomagate potem ljudi prepričati, da bomo uspeli te podpise zbrati na referendum izpeljati. Zdaj pa čisto na kratko še, zakaj pravzaprav pri. Poglejte, da ne bo napačnega razumevanja. Nihče med tistimi, ki smo se javno tu izpostavili, ne zagovarjamo tega, kar nam podtikajo, da bi želeli uničiti slovensko visoko šolstvo, da ne želimo tujih jezikov na univerzi. Ja, ljubi Bog, kje pa živimo. Vse se ne moremo sporazumevati, razen zdaj, ko smo res sami Slovenci tukaj drugače, kako jaz Kitajsko ne znam, če se želim s Kitajcem pogovoriti, imam ne zna slovensko in če bova želela sodelovati, bova morala na ten skupni kot, s katerim se bova sporazumevala, ali bo to angliščina ali kaj drugega je stvar sogovorcev potem. In nikoli med nami nihče ni trdil, da smo proti predavanjem v tujih jezikih na slovenskih univerzah.
Vendar opazite, ena osnovna razlika je, kot sem že povedal, slovenski profesor slovenskemu študentu na slovenski univerzi za slovenski davkoplačevalski denar ne more in ne sme predavati drugače kot slovensko. Ta univerza je bila v Ljubljani ravno zato ustanovljena. Takrat, po prvi svetovni vojni, je bilo že skoraj vse dogovorjeno, da bomo hodili, da bodo naši starši in naši stari starši študirali v Zagrebu, pa je ravno zaradi tega, da se slovenska znanost Slovencu posreduje na slovenski način, gnila, smo včasih rekli, kraljevina je imela posluhinje univerzo, tudi s pomočjo Frana Ramovša in ostalih ustanovila tukaj. Zdaj si pa rektor te univerze na vso moč prizadeva, da bi spravil skozi ta prvi člen, ki je sprememba 8. Torej, gostujoči profesor, ki pride predavati na filozofsko ali katero koli drugo fakulteto, noben problem niče, kot ne v tukaj en cikl predavam kemijski ali nekaj takega. Če bo pa ta profesor se odločil, da bo predaval redno na tej ali katero koli drugi slovenski univerzi, se pa mora naučiti slovensko. Tako kot se mora najboljši profesor na področju medicine, če želi redno predavati in biti zaposlen v Heidelbergu, naučiti nemško. In tako kot se mora študent, ki gre študirati na eno teh elitnih univerz medicinskih v Heidelberg, sprejemni izpiti so težki. Naredili jih, potem pa, če ne zna dovolj nemško, je vpisan in ima leto dni časa, da se v tem letu nauči nemškega jezika, in se potem naslednje leto, ko ta jezik obvlada, redno vpiše. In to je to, česar nam številni naši kolegi na univerzi ne razumejo. In potem za lase privlečena izjava, ki se je na začetku pojavljala, ko smo se pogovarjali, da zdaj so previdni, tega ne govorijo več. Zvišali bomo kakovost slovenskega visokega šolstva. Pa si vi predstavljate, ne? 5000 besed je ogromno za številne naše profesorje. Jaz trdim, da nas je 90% ki obladamo 2, 3, 4 tisoč teh angliških besed, ampak večina trdi, da se v tem da normalno predavati. Ne moreš povedati tega, kar bi lahko vse v angliščini, kar bi v slovenščini. Vi, ki me poslušate, me boste, ker sem slabo povedal, razumeli še manj in boste še manj dobili. Torej, kakovosti ni, kakovost pada. Tega so se zavedali v Nemčiji. Najboljši rektori 8 elitnih nemških univerz so sedli in so rekli, konec je za nemškimi predavanji nemških profesorjev. Ker so tako padli na lestvicah, da se nobena evropska univerza ne more več kosati z angliškimi, torej z Cambridgeom, z Oxfordom in z ameriškimi. Ne gre, enostavno ne gre. Teh govorcev, ki obvladujejo jezik tako kot jaz maternega svojega, slovenski jezik je zelo malo. In naj mi ne govorijo od rektorja na vzdol dokoli, da je to kakovost. Kakovosti ni, to je razpad sistema. Ne? Internacionalizacija je pa čisto nekaj drugega. Poglejte, evropska jezikovna politika ne zahteva predavanj v tujem jeziku, ampak zahteva znanje in učenje tujih jezikov. Tukaj pa ni enačaja. Učenje tujega jezika ni predavanje v tujem jeziku in tega se mi ne damo dopovedati. In zato sem bil recimo na drugi strani včerajšnjega tega kongresa Mariborskega pa zelo vesel, ker so natančno na to opozorili. Evropska jezikovna politika spodbuja učenje tujih jezikov. Potrebno jih je bolje predstavljenost tako v osnovno, v srednjo šolo, na univerzo, na univerzi, vzpostaviti sistem izobraževanja v maternem jeziku in dodatnega učenja strokovnih tujih jezikov. Tuj jezik pa ni samo angliščina. Evropska jezikovna politika pravi maternji jezik, državni jezik, regijski jezik, globalni jezik, še kakšnega. Torej, ideja, da se govori čim več jezikov, ne pomeni predavanja po celem svetu samo v enem globalnem jeziku. S tem bomo vnesli eno ne slovensko, ne nemško, ne špansko, ne srbsko, ne hrvaško kulturo,
prišli bomo tako daleč, kot smo danes v ekonomiji in gospodarstvu, kjer ta svet je nekodiče. Upam, da se to z jezikom pri nas ne bo zgodilo, da bomo znali tukaj najti en dogovor, da bo ministrica vendar prisluhnila in da bo imela toliko pameti in toliko posluha, toliko zavesti. Čeprav dobro govorim, ne bom delal krivico, če rečem, da bi nas nagovarjala, tako kot sem jaz tradiciral na začetku, to je njena angleščina je drugačna, pa vendar, da bo imela toliko zavedanja, da je ministrica za visoko šolstvo, za nas, Slovence, in da bo po njeni moči je še to, ta nesrečni prvi člen umaknila. Jaz vas pa še enkrat prosim, dajte pomagati, dajte v svojih krogih širiti to, kar se nam zdaj obeta in enostavno pripraviti, dajmo se pripravljati na najboljšem scenariju, to je na zgodbo z referendumom in potem ustavnim sodiščem. In še za konec, kolegica Manca Rezetič je pripravila odlično spletno stran, naslov Litu je naslov objavljen. Jaz ga ne morem znam vam zdaj na pamet povedati, da bomo ga potem tukaj na platno posredovali. Poglejte pa tudi, da ste prislov Lit spremljate, celotna zgodba o jeziku visokem šolstvu z vsemi objavami je tam dostopna. Od pozitivnih do negativnih, vse je tam zbrano in z celotnim, ne samo historijantom, ampak tudi že pogledal na to, kam pelje zgodba, ki nam jo politika poskuša potaniti. Kaj pomeni za majhen narod izgubo jezika, znanstvenega, potem bomo šli pa nazaj, jaz to vedno povdarjam, izguba ene funkcijske zvrsti, pomeni, da bomo prišli tja, ker smo bili v času Slomška, pa še prej. Ko se bo slovenski jezik slišal samo še doma, ko se bomo pogovarjali o tem, kako se speče jajce na oko, pa mogoče še za popegat, kdaj med zakonci. To bo ostalo. Namreč, ko smo dobili z Miklošičem prevod obče državljanskega zakonika, pogledajte, Avstro-Ogrska je to dobil. Prevod v slovenski jezik smo s tem dobili zadnjo funkcijsko zvrst in takrat je postala slovenščina enakopravno polno razvite evropski jezik. Izguba ene zvrsti pa pomeni spet zatiranje domačistost, ampak to so stvari, ki jih nasprotniki nočejo več slišati, sem to samo kot komentar dodal. Veliko bi bilo o tem zapovedati, izpostavil sem majhne stvari, težko je enako mislečim govoriti, ampak dajte prosim vzeti na znanje, da je zdaj zadnji čas, da bijemo plat zvona in da nam lahko ta politika, tako kot nam je zapravila vse od leta 1991, zapravi še zadnje, kar imamo, to je pa povezano z jezikom in visokim šolstvom. Hvala. Obljubim, da bomo dali to spletno povezavo tudi drugim obeležencem tekom dne, ne, na ta pregled. Ja, kar tako. Tako da, kolega nas je namreč opozoril, da je to kolegica Zetičeva zbrala, ne, zdaj skupaj vse te odzive in komentarje. Ne izkoristim to priložnost, da zdaj pozdravim tudi dva stanovska kolega svoja tukaj in sicer profesor dr. Janeza Dularja, tukaj v prvi vrsti pa lepa, da ste se udeležili in pa seveda svojo kolegico z oddelka, ki je zdaj predstojnica oddelka za slovenistiko, Vero Cmole. No, zdaj pa, če dovolite, bi vas pozdravila še predsednica Društva slovenskih književnih prevajalcev Đurđa Stasovljavec. Pozdravljeni v imenu Društva slovenskih književnih prevajalcev. Stanovskega oziroma strokovnega združenja, ki skrbi za ohranjanje visoke ravni prevajalskega dela
in uveljavitev stroke, ter za stike med prevajalci in njihovo seznanjanje s teoretičnimi, zgodovinskimi, socialnimi in praktičnimi vidiki prevajalstva. Prebrala sem artikel na naši spletni strani, to je naš profil. Hkrati pa je naše društvo dejavno vpeto v širši kulturni prostor, danes na primer v sodelovanju s Slovenskim socialističnim kongresom, če smo zelo veseli, se zahvaljujemo za to priložnost. Hkrati je društvo slovenskih književnih prevajalcev društvo, katerega člani so podpisniki peticije, o kateri je govoril kolega Jesenšek, in društvo slovenskih književnih prevajalcev je društvo, ki mu brez slovenščine živeti ni. In narobe slovenščini ni živeti brez prevajalcev v slovenščino. Vsem skupaj vam in sebi želim uspešno delo, zvečer pa se vidimo pri nas na Tomšičevi 12. Vsem ugodnim govornikom in nagovornikom res najlepša hvala. Posebej se še enkrat zahvaljujem res kolegu z Maribora, da nam je predstavil. Pozvala sem, da nam predstavi pregledno, kar se da zvoščeno, se razume, informativno, dosedanje dogajanje pokomentirano. Tako da kraj še skoraj da ni šlo. Hvala lepa. Torej, glejte, seveda smo malo v zamiku, ampak ob 10 začnemo s predavanji. Tako da zdaj si privoščite 10-minutno. V 10-minutni odmor, še preden greste na odmor, pa vse eno, nam bo tukaj torej, kolegica z glasbene akademije, če dovolite, nekaj bolj spodbudila. Prvo je bilo Bachovo v molu, ne? Zdaj je pa rekla, da tudi drugo je pa bolj ritmično in ne vem, če je v duhu, ampak vsekakor je bolj ritmično kot tisto prvo.